Naj se lahko ministra, ministrice in predsednika vlade Marjana Šarca polna usta o tem, kako pomembni so gasilci, vendar zaradi mačkovskega odnosa države do njihovega delovanja se ves čas borijo s pomankanjem materialnih sredstev za svojo opremo, za svoje delovanje. Zato so gasilske zveze Slovenije pred kratkim pričeli z uporabo novega načina zbiranja donacij in so na današnji tiskovni konferenciji ta način tudi predstavili. Danes smo se zbrali predvsem zato, da se pogovorimo o možnostih e-donacij, ki nam jih ponuja naš partner, v tem primeru Kovanček, skupina Kovanček, in želimo to predstaviti širši slovenski javnosti, čeprav smo malce tik pred iztekom novega leta, pa vendarle ugotavljamo, da sredstva, ki se zbirajo od dohodnine, vsaj polovica, grobem rečeno, je takih, ki ostanejo državi. Naša želja in skrb pa je, da glede na način financiranja, kot ga imamo gasilci v naši državi, poskrbimo za to, da omogočimo našim državljanom, davkoplačevalcem v tem primeru, da se lahko s pomočjo e-donacije oziroma z načinom, ki ga ponuja skupina Kovanček, potem pravzaprav odpovedo te 0,5 dohodnine in pa ostalih storitev, v katerem malce kasneje, na način, ki jim je nekoliko bližji in bolj primeren. E-donacije so donacije brez lastnega finančnega vložka, ki so narejene na podlagi menjave ponudnika storitev. Posebnost te platforme je napredni elektronski podpis, ki smo ga razvili v skupini Kovanček. Ta je pravno veljaven in zavezujoč za podpisnika, kar pomeni, da od zdaj naprej lahko kakšne pogodbe oziroma ponudbe podpisujemo s katerekoli elektronske naprave in to brez digitalnega potrdila. Na platformi e-donacije lahko dostopate do spletnega obrazca za odstop dohodnine. Enostavno vnesete vaše podatke, izberete Gasilska zveza Slovenije ali pa katerokoli drugo gasilsko društvo, se verificirate z SMS kodo ter potem dokument tudi elektronsko podpišete. Verjamemo, da se bo zaradi enostavnosti uporabe e-donacij veliko več Slovencev odločili za doniranje dohodnine. Tudi marsikoga med vami so te dni obiskali gasilci z koledarjem za leto 2020 in ste jim verjetno donirali kakšna sredstva.